tradicionalni prleški sejem v Ljutomeru. 22. občinski praznik občine Grad. Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni in vabljeni k ogledu srednje informativne oddaje Televizije AS Dogodki. Prleški sejem v Ljutomeru je v soboto ponudil pestro vzdušje zabave, doživeti in veselja v mešanici kulinarike, sejmarstva in tradicionalnih obrti. V Ljutomeru, na glavnem trgu, je 1. avgustovsko soboto potekal tradicionalni prleški sejem, ki je ponudil bogato vsebino za vse udeležence. Župan je občini Ljutomer, gospa Olga Karba. Prleški sejem je v občini Ljutomer vrhunec praznovanja praznika občine Ljutomer. Prleški sejem je res odlično zasnovan, iz leta v leto zelo odlično uspeva. Letos pričakujemo rekordno udeležbo zaradi tega, ker smo res postali prepoznavni kot dobri ponudniki in tudi zelo prijazni in gostoljubni ljudje. Kot novost je letos tudi sejemski vlak, ki poteka seveda od občine Radgona pa vse do Ljutomera in res smo zelo hvaležni in ponosni, da ta prireditev iz leta v leto tako uspeva. Tukaj nismo samo z naše občine, tu so tudi prijatelji iz sosednjih občin, se pravi iz celega Pomurja, tudi še iz Koroške, Dolenske, ne vem od kje vse. Sem zdaj slišala, ko sem se sprehodila pod stojnico, pa tudi prijatelji iz pobratenih mest Užice in Fulnek so tukaj z nami. To so bistvo pobratenja iz preteklih let, ki pa jih seveda skrbno negujemo tudi sedaj. Poleg organizacije prleškega sejma imajo v občini Ljutomer skozi celo leto ogromno dela. Pri nas v Ljutomeru imamo samo izzive, ki pa jih verjamem, da uspešno premagujemo zaradi tega, ker se ravnamo in spoštujemo vrednote. To je zelo spodbudno, pripravljamo vizijo, saj nam je mar za našo občino in skupaj z občankami in občani bomo skupaj z občinskim svetom tudi sprejeli vizijo 2030, kar pomeni, da imamo tudi načrte za prihodnje. V letošnjem letu nas seveda čaka realizacija številnih projektov, od energetske sanacije 5 občinskih stavb do nekaterih odsekov cest, kar treba še je pluniti v roke do konca leta, potem pa seveda načrtovati tudi, kako bo v prihodnje. Prleški sejem je obiskal tudi podpredsednik Turistične zveze Slovenije, gospod Peter Misja. Lahko rečem, da prihajam sem od leta 2011, ko sem tudi pol nekaj let vodil Turistično zvezo Slovenije. Pravzaprav vsako leto in vsako leto je tukaj lepše, bolj urejeno, predvsem pa lahko rečem, da je v zadnjem času tudi čedalje več ljudi. Turizem je lani in pa predlani v tem času, ko je bila epidemija, sicer padal, pa tudi rasto po zaslugi bonov, ki so bili na voljo, no pa tudi v letošnjem letu, ko ni več bonov, lahko rečemo, da turizem vseeno raste. Beležimo veliko prihodov tujih gostov, predvsem lahko rečem, da je iz kroga približno 1000 kilometrov, Nemčija, Avstrija, veliko nizozemcev, se pravi države Beneluxa, in da turizem bo prav gotovo ob takem delu, ki ga zdaj imamo, rastel še tudi naprej. Svoj pogled in oceno na stanje turizma v Pomurski regiji je podal predsednik Pomurske turistične zveze gospod Uroš Kamenšek. Trenutna ocena je, da je turizem v Pomurju trenutno zelo blizu številkam iz leta 2019, kar nas veseli, se pravi pred koronski časi se nekako nam vračajo nazaj. Tudi napoved za jesen kaže nekako dobro sliko, vendar se pa zavedamo, da se nam v jeseni še marsikaj lahko zgodi, predvsem v mislih imam te zunanje dejavnike, na katere nimamo vpliva. Turizem se trenutno sooča z veliko izzivi. Eden izmed teh je pomanjkanje kadra, potem vse splošna draginja, ki se nam obeta, torej visoka inflacija, ne napoveduje dobrih obeti za turizem. In samo korona, ja, na to nimamo vpliva, vendar nam je korona pokazala tisto, kar dejansko turistični delavci ves čas poudarjamo. Turizem je zelo občutljiv na zunanje dejavnike in nekako turizem je, ko nastopi kriza, prvi tisti, ki je tepen, samo spomnimo se leta 2020, ko se je dejansko čez noč dobesedno celotni sektor ustavil. Pomen današnje prireditve za Prlekijo in tudi za širše območje Pomurja.
Današnja preditev ima velik pomen. Ne nazadnje, tradicija prleškega sejma sega že daleč v preteklost. Samo mesto Ljutomer se kot vodilno oziroma kot mesto prvega tabora in tako naprej pojavilo skozi zgodovino. In današnji sejem ni pomemben zgolj za skozi prizmo turističnega obiska, ampak je tudi srečanje domačinov, se pravi, rokodelci se predstavljajo, tudi društva se predstavljajo, razno razna ponudba se predstavlja, bogata gostinska, kulinarična ponudba, ob kateri se potem tudi domačine nekako sproščeno lahko pogovarjajo in družijo. Dogajanje je potekalo na prostem, kjer so bile postavljene lične stojnice po tematskih avenijah, vina, domače obrti, domačih dobrot, društev, obrtništva in podjetništva, bižuterije in bolšjaka. Posebna skrb je bila namenjena tudi aktivnostim in delavnicam za otroke. Sejemsko dogajanje pa so popestrile priznane slovenske glasbene skupine. Ponudbo prleškega sejma je popestril tudi aktualni zmagovalec šova Masterchef Slovenija, Luka Novak. Evo, tudi v Prlekijo sem prišel in všeč mi je, ker lahko danes kuham z domačimi prleškimi sestavinami in jih lahko v bistvu vključim v moje jedi in v bistvu sem ful ponosen. V bistvu sem se odločil tako, da še vedno bom dal tisto morsko noto, ker pač vendarle sem jaz. Tako da v bistvu danes bojo ocvrti lignji, zraven bo krompirjeva solata z bučnim oljem pa bučnimi semeni. Pa sestavil sem en prleški sendvič in v bistvu vključil noter vse prleške sestavine. Tunko, majski sir, ajdove kokice, bučno majonezo in res je vrhunski sendvič, tako da jaz upam, da bo ljudem všeč. Prleškega sejma, tako dobro organiziranega in uspešnega, ne bi bilo brez ljudi, brez občank in občanov občine Ljutomer. Ja, jaz se mi seveda vsem občankam in občanom iskreno zahvaljujem. Bogatstvo v naši občini ni v materialnih stvareh, ampak je bogatstvo v ljudeh. In če bomo imeli tukaj vse na mestu, potem bomo seveda zadovoljni in uspešni še naprej. In hvala lepa vsem. V nedeljo je v Kovačevcih ob 22. občinskem prazniku občine Grad potekala osrednja proslava s podelitvijo občinskih priznanj in nagrad. Tam smo bili tudi mi. Praznovanje občinskega praznika oziroma slavnostna seja je dan za praznovanje in srečanje z vsemi občani, da se spomnimo vseh dejanj, ki so pripomogle k razvoju naše občine, da snujemo načrte za naprej in da za trenutek pozabimo na vse skrbi, je ob uvodu zbranim povedala županja občine Grad Cvetka Ficko. Proračun občine je bil sprejet konec meseca aprila in je zelo investicijsko naravnan, kar posebej velja za obnovo cestne infrastrukture. Nekako pa moram izpostaviti, da smo pristopili tudi k izdelavi projektne dokumentacije za izgradnjo prizidka vrtca pri osnovni šoli Grad, ki bo ena večjih investicij v prihodnosti. Vsako leto, poleg zakonsko določenih finančnih obveznosti, za katere je pristojna lokalna skupnost, planiramo in izvajamo obnovo in vzdrževanje objektov po vseh naseljih naše občine. Pa naj se bodo to ceste, parkirišča, športni objekti, gasilski domovi in drugo. Vse to ustvarja okolico prijetnejšo za bivanje vseh nas. Ob tem pa podpiramo tudi delovanje društev, ki skrbijo za družabno življenje. Vendar pa ne pozabimo, da so finančna sredstva tista, ki nam narekujejo razvoj. Le skrbnim in gospodarnim načrtovanjem je možen dober razvoj. Podariti moram, da se je prav z ustanovitvijo manjših občin začel tudi razvoj krajev, ki so oddaljeni od centra.
Mesto osrednjega govorca je pripadlo dr. Aleksandru Jevšku, ministru za razvoj in evropsko kohezijsko politiko Republike Slovenije. Spregovoril je o zelenem prehodu in trajnostnem turizmu, ki je predviden v novi finančni perspektivi, uvodoma pa dejal. Torej, čeprav majhna, ima občina grad tisto, kar nudijo bistveno večje občine. Tu v osrčju Goričkega, kjer je narava človeku namenila tako veliko lepot, a tudi zahtevne in na trenutke neugodne pogoje, je življenje brez trajnega razvoja lahko zelo težko in skoraj da odmaknjeno. Kako torej poiskati prave priložnosti, izkoristiti vse danosti, začutiti izzive prihodnosti in pravilno načrtovati za prihodnost? To je naloga vsakega odgovornega in uspešnega vodstva. Odgovori na ta vprašanje seveda niso enostavni ali vedno jasno vidni že na začetku. Če bi bili, bi vsi zlahka živeli bolje. To so vprašanja, ki si jih zastavljate tukaj v vaši občini, in s temi vprašanji sem se ukvarjal tudi sam kot župan. In zagotavljam vam, da se z istimi vprašanji soočajo vse županje in župani v Sloveniji. A če so vprašanja ista, so rešitve seveda lahko precej različne. Prekmurje ima svoje posebnosti in tudi vaša občina ima določene izzive, ki so aktualni le tukaj in samo v tem prostoru. Veseli me, da ste v zadnjih desetletjih uspeli narediti velike korake v razvoju, da ste znali izkoristiti možnosti, ki so vam bila na razpolago, in še prav posebej me veseli, da ste za svoj razvoj, da ste za svoj razvoj uspešno uporabili tudi evropska sredstva. Za 8 projektov, ki ste jih v zadnjih letih izvedli, ste uspešno počrpali 2,3 milijona evrov. S podelitvijo občinskih priznanj in nagrad so na slovesnosti počastili vidnejše posameznike in društva, ki pomembno prispevajo k razvoju občine Grad. Današnja slavnostna seja je posebej namenjena tudi vsem občanom, ki delujejo posamezno ali v društvih na različnih področjih društvenega življenja in so tako s svojim delom in trudom prispevali k razvoju občine. Letos je med prejemniki plakete tudi oseba, ki ni občanka občine Grad, a je pustila poseben pečat na področju pedagoškega dela na naši osnovni šoli. Ob tej priložnosti se vsem prejemnikom plaket in priznanj iskreno zahvaljujem za ves njihov trud in ustvarjalnost. To sprejmite kot znak zahvale za minulo delo in spodbudo za uspešno delo tudi naprej. Naj vašemu zgledu sledijo tudi druge. Iskreno čestitam tudi vsem uspešnim učencem, dijakom in študentom za vse njihove dosežene uspehe z željo, da se po končanem šolanju vrnejo v domači kraj in svojim znanjem ustvarjajo lepši jutri. Iskrene čestitke so namenjene tudi športnikoma za vse uspehe, ki sta jih dosegla in s tem prispevala k prepoznavnosti naše občine. Plakete občine Grad so prejeli Marija Štesel za dolgoletno izredno uspešno in ustvarjalno pedagoško delo, za prispevek k ohranjanju kulturne dediščine in prenašanje ljudskih običajev na mladi rod ter k obogatitvi javnega življenja in podobe občine Grad. Milan Špilak za vidne rezultate na področju razvoja gasilstva v občini Grad in za vsestransko aktivnost pri razvoju vasi Grad. Za strokovno in uspešno delo v korist lokalne skupnosti ter dolgoletno delo na področju prostovoljstva in človekoljubnih dejavnosti. Franc Dervarič za vzorno sodelovanje in delovanje v življenjskem utripu občine Grad in za vidni prispevek, ki ga je pustil svojim aktivnim delom s družbenim delovanjem v korist razvoja in ugleda občine, za požrtvovalno delo na področju gasilstva. Gregor Mihalič za aktivno družbeno delovanje v korist razvoja občine Grad na področju športa, gasilstva, lovstva in razvoja vasi Kropljivnik.
Priznanje občine Grad pa sta prejela Jožef Wolf za dolgoletno prizadevno delo na področju gasilstva v vasi Vidonci in razvoja lokalne skupnosti ter Jožef Knap za dolgoletno prizadevno delo na področju gasilstva in razvoja lokalne skupnosti. Po podelitvi plaket in priznanj ter nagovorih nekaterih kostov je sledila še zabava skupino Čuki. Toliko gledalke in gledalci, tokrat ostanite še naprej v naši družbi in preživite lep večer. Pa srečno!